Poslanci državnega zbora junijsko sejo nadaljujejo z obravnavo vladnega predloga, da se po vstopu Hrvaške v Evropsko unijo uvede dveletno prehodno obdobje za zaposlovanje in delo državljanov Hrvaške v Sloveniji. V tem času se bodo hrvaški državljani lahko pri nas zaposlovali in delali pod pogoji, ki veljajo za državljane nečlanic Evropske unije. Vlada ta ukrep predlaga zaradi zaostrenega gospodarskega položaja ter visoke brezposelnosti doma in pri sosedih. Samo na mejnem območju med državama je namreč okoli 100 tisoč brezposelnih Hrvatov. Trgovine, gostinski lokali in drugi ponudniki blaga in storitev bodo morali od 1. julija uporabljati posebne računalniške programe na blagajnah. Ti programi jim bodo preprečevali, da bi račune, ki jih stranke ne vzamejo, izbrisali. Davčna uprava je ugotovila, da je lani kar okoli 70% davčnih zavezancev brisalo ali prirejalo račune in tako prikrilo tudi do polovice svojih prihodkov. V DURS-u menijo, da bi morali vsi državljani sodelovati v boju proti sivi ekonomiji, zato potrošnike pozivajo, naj dosledno jemljajo izdane račune. Del zakona o dohodnini, ki čezmejnim delovnim migrantom za dohodek iz zaposlitve pri tujem delodajalcu daje posebno davčno olajšavo v višini nekaj manj kot 7580 evrov, je po mnenju Ustavnega sodišča v neskladju z ustavo. Državni zbor mora protiustavnost odpraviti v enem letu. Olajšava je bila uvedena z namenom zmanjšanja davčne obremenitve oziroma doplačil dohodnine od dohodkov iz delovnega razmerja, ki jih čezmejni delovni migranti dosežejo z upravljanjem zaposlitve zunaj Slovenije pri tujih delodajalcih. Pri precejšnjem številu zavezancev, predvsem tistih, ki delajo v Avstriji, je namreč prihajalo do relativno visokih doplačil dohodnine. V tretjem poskusu se je danes vendarle začelo sojenje Hildi Tovšak zaradi goljufij pri obnovi rimskih term. Psihiatrična izvedenka je po ponovnem pregledu Tovšakove ugotovila, da je dovolj zdrava za spremljanje glavne obravnave ob upoštevanju nekaterih omejitev. Znano je, da so soobtoženi krivdo priznali, kazni so jim že izrekli, Tovšakova pa krivdo zavrača, zato so zanjo razpisali glavno obravnavo. Tovšakovi so obtoženimi očitajo, da naj bi z lažnimi dokumenti za delo pri obnovi rimskih term, ki v resnici niso bila upravljena, dobila 3 milijone evrov in pol. Sodišče je že odločilo, da mora v rimske terme denar vrniti državi. Novi nadzorni svet tržiškega Peka je včeraj pozno popovdne nadaljeval pregled položaja v tržiškem podjetju, ki ga je začel prejšnji petek. Po izločitvi dela obveznosti in pobotu s hčerinskimi družbami Peko ni insolventen, zato v tem trenutku stečaja ne bo. Družba pa ima možnost dezinvestiranja in zadolževanja. Sinoči sta v dvorani zavoda Antona Martina Slomška pripravila zaključni koncert učenca solo petja baritonist Daniel Gajšt z tamkajšnje glasbene šole in sopranistka Nina Gracelj z glasbene šole Radlja ob Dravi. Oba končujeta 6-letno izobraževanje, pri katerem sta pridobila odrske izkušnje, pa tudi nagrade in priznanje na tekmovanjih. Na koncertu sta med drugim predstavila nekaj priljubljenih Mozartovih ari in odlomek iz Rosinijevega Sevilskega brivca. Glasbeno pot bosta nadaljevala seminari pri izbranih profesorjih ter študijem petja. Jutri bo pretežno jasno, čez dan bo ponekod pihal južni do jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 20, najviše dnevne od 30 do 36 stopinj Celzija. V petek in soboto bo sončno in malo manj vroče. Pihal bo jugozahodni veter. Verjetnost za nevihte bo majhna. Danes v dnevniku televizije Maribor. Kakšne predloge za pospešitev razvoja Maribora bodo občinski veljaki predstavili vladni ekipi? Kako mirno reševati spore med uporabniki zdravstvenih storitev in zdravstvenimi ustanovami? V Novi vasi v Mariboru prebivalci zahtevajo prehod za pešce na cesti v bližini osnovne šole. Novice Štajerske, Pomurje in Koroške ob 18.00.